Ali menite, da ste dovolj zaoščeni v zmerni porabe vode? Da. Zakaj tako menite? Zaradi tega, ker delam na portalu vitafit.si, ki je portal za zdravje in aktivno življenje in so gor bio in eko stvari, med drugim pa tudi čuvanje vode. Ali menite, da je kvaliteta vode dobra v Mariboru? Ja, dobro, sicer je trda, ampak ok. Ne. Se vam zdi smiselna uporaba vode za fontane? Tu mislite za... Ja, za fontane tu po Mariboru. Ja, v bistvu, kako bom rekel, no. Dragocenost je lepo pa zgleda, no, pač kaj ne rečem. Ne. Nekako bi trebalo sistem narediti, da se skuša ena tista voda kroš, ne. Se pravi, da ne bi nekaj izgubil. No. Ali menite, da ste dovolj ozaveščeni v zmerni porabe vode? Ja, jaz mislim, da sem, ja. Ker so me že tako od malega vzgajali, pa mislim, da se tudi veliko, mislim, kar precej govori o tem, no. Teda tudi sama pazim na to, da doma pač v lastnem gospodinstvu, koliko vode porabim, ne, da pač tudi nekak zmerno porabim vodo, ne preveč, ne. Ali menite, da je kvaliteta vode dobra v Mariboru? Ja, jaz mislim, da za enkrat je še kar, ja. No, toliko, koliko pač preberemo v medijih, pa tudi sama, mislim, da je kar, ja. Ali menite, da ste dovolj ozaveščeni o zmerni porabe vode? Ja, jaz mislim, da sem, no. Ali menite, da je kvaliteta vode dobra v Mariboru? Ja, mislim, da je najboljša. Mislim se, da je tak. Se vam zdi smiselna uporaba vode za fontane? Kaj naj rečem, ne? Glede na to, kakve suše so poleti, ni najbolj pametno, ne? Ampak vse ni tako, bi radi imeli, ne? Ali menite, da je kvaliteta vode dobra v Mariboru? Ja, še kar je. Se vam zdi smiselna uporaba vode za fontane? Mogoče, nisem pa prepričan. Ne, to pa ne. Ne, še ravno se ta voda recimo obrača, ampak se mi ne zdi smiselno, ker pitne vode je pa svet odmero manj in je odmero teže z njo. Zato je to boljše, če bi bilo na fontane kakšen drugi vir, kaj zvem državnice, kaj podobnega. Ali menite, da je kvaliteta vode dobra v Mariboru? Mislim, da je kvaliteta dobra, ja. Se vam zdi smiselna uporaba vode za fontane? Ja, vse, zaradi tega vse tudi v drugem mestu, ker je pomankanje vode večje, imajo fontane in potem to poživi mesto. Ali menite, da je kvaliteta vode dobra v Mariboru? Napram drugim pač regijam države bi rekel, da je kar dobra v Mariboru. Se vam zdi, da so položnice za vodo previsoke? So dokaj zmerne, lahko bi bile nižje, ampak predvidevam, da bojo še višje.